Gradovi, kot je Predjamski, so nekoč predstavljali tudi lokalno upravno in sodno oblast. To pomeni, da so na gradu potekali sodni postopki in spori, edini in dokončni razsodnik pri njih pa je bil seveda grajski gospod. No, saj nekoč ni bilo dosti drugače, kot je danes. Tatu ali prevaranta je pač dosegla roke pravice in nazadnje še zaslužena kazen v grajski ječi ali mučilnici. No, le da so bile v naših časih kazni malček bolj okrutne, gospodova. Zadnja beseda pa ni poznala pritožbe na ustavno sodišče.